Pauli in Eriksson postava Gran Canarije. Drugič na tekmi iza črte 6.75 poskuša Pablo Aguilar. Prvi skok na tekmi za Luko Dončića, odlična podaja, odlična akcija. Sicer 8 točk, vendar postoril vse drugo poleg tega. In Marcos Dončić, lepa menjava, smeri, solo akcija slovenskega Dragulja, krasen rolling, posebna napaka, prav nič mu ni popustila zbranost, imenitna poteza. Košarka. Prvič danes oddaleč poskuša tudi Sergio Ljul in to še Tavaresa. Lepa podaja proti Dončiću, ki si je lepo pripravil med za tri točke. Prvič na današnji tekmi je oduševali. Po tekmi so precej govorili, danes delujejo bolj sveži. Prvi napadalni skok Luke Dončića, ki si zdaj Aguilarja tam gotovo lahko privošči. Luka za tri. To so poteze. Prekratko. Je bil Tompkins najbližje, preigrava Dončić, podaja navzven. Če tole Ljul zdaj zadene, je to krona. Odličen trenutek madridskega Reala. Naredili res veliko delo. Dončić. Lahko bi se še dodatno navduševali. Sreči za slovenskega Dragulja, to res ni nič novega, takšna iznajdljivost in potem poskušati z metom, ko si praktično že pristal na tleh. Precej fizične moči moraš imeti, da ti takšni. To ni njegov najljubši položaj. Dončić med vsem je poplesal do koša, skoraj do koša. No in na koša. In možnost zaključiti ob Galu Mehlu pod košem. Dončić zdaj za tri. 14. točka Luke Dončića na današnji tekmi igre. Neka odlična blokada Luke Dončića, ki je ne. Dončić krasno proti Ajonu. Fenomenalne in pick and roll, ki ga. Hi guys, thank you for watching my video, thank you for subscribing to the channel, and if you didn't do that yet, here you go, just click here, and more with Luka Dončić video will come. Thank you very much.